Dobro jutro, dobar dan, evo nas, drugi dan v Mentonu, zbudili smo se, se nekaj pojemo, se zrihtamo, se skopamo, pa gremo spet po Monako. Coffee with a view. Oh. Let's go to the beach, beach, gremo se skopat, zjutri. Ne vem, če obstaja kje bolje, kot da se zbudiš, kot da res zjutri ne začne malo plavat. To bo budilka. Dober začetek dneva, a ne Tamara? Tako je. Evo. Izgubil sem svoje očala, zato imam te genialne latest fashion 2000, tako da jebi ga, treba se znajde. Tamara, si že kaj lačna? Seveda, zelo. Upam, da so kaj pripravili v Unigor. Zato, ker včer smo šli na pico, koliko se lahko videl. In potem smo si jaz spali, da smo si hoteli deliti eno pico skupaj, so rekli pol. Jaz sem pa dobila protezo za zobe pred... A pa zobni aparat, ja. Tako zobni aparat sem dobila in pridemo. Ne moraš hitro jaz, moraš počas. Moram počas, tako je. In na koncu neč ostalo. In nekaj sem jaz dva kosa, ali ne vedno celo pico. Pa pol je začela pol nakladati, o, kako je ta pica nasitna, kako je ta pica nasitna. Ovo, ono. In jaz pol nekaj se kapiram, rekel, jaz sem pedla celo dva kosa, ona pa pedla moja, mislim, ja, celo... Ja, ni čudo, da je nasitno, ne? Tri četrtine pa še pojedla od fantov en kos. Pojedla celo pica, ni čudo, da je nasitna pica. Ja, ja. Evo ima nas još, tam je tudi znan. ZH za Luten, eno ga našo je i brata. Dej, sliki se s bratom, dej. Oh. Danas idemo u kafe za kafe. To je to umetnina. Bila pa. Ali nas prečuje, če zna to delat s ponvijo pa s krožnikom. Jao, moderne dame. Zajtrk bodo jajca, šunko. Ampak smo toliko smotani, da ne znamo prežgati tri plošče. Jebamo se že 15 minut, pa ne nekak ne rata. Tako da smo malo improvizirali, pa bomo kar v pečici spekali jajca. Božiče, kaj ste prinesli? Kaj pogledajte. Wow, baget. French baguette, barila. Ja, koga je barila? Nekak nam je ratalo tudi jajce naresti v pečici. Vse se da, vse se hoče. Itak smo se mogli ustaviti spet pred Monakom, da spet malo poslikamo. Zdravo, se nema, je to že Monako, ni ne, tik ne. Pred. Monako se začne tu neko, so tete malo večje stolpice. Ja. Je pa v bistvu takoj pod nami. Ta, kako se reče temu v tej plaži, premium klubu? Monaco Beach Club. Monaco Beach Club, spravo ena od prestižnih plaž v Monaco, do katere imajo dostop v bistvu samo člani. Što verjetno ni pa pocen. Zadnje je pa v bistvu vila od Karl Lagerfelda, ki je na prodaj za 270 milijonov evrov. Tako da si malo predstavljate, kakšne cene nepremičnin so tukaj. Morje je pa seveda polno jaht. Pa princeske se morajo tudi poslikati. Malo na F40 talon. Ne. Ti smo jedeli včer, tako da veste, kje to je. Tip top. Tukile. To je pa direkt pred kazinojem. Karera getelega. Profesor Raul je bil noter. Da, Oren je že čisto odrušen. Nadal ti. Zelo znanje. In evo nas, v bistvu smo kaj že pred samim kazinojem. Pizda je dosti gužva. Pa spredi spet, da je rosa Maudi. Evo ga. Punce. Punce. Vivijo. Nekaj što čala ima zlata, vidiš, tako malo Tate varianta. Vidiš? Gleda, gleda. Ne znam. Teorira.
ima sve. No, pa fulbol dogaja kao včeri. Petak je. Pa ful več folka. Mogoče pa tudi, ker je li taka ura do povdan. Samo v vsakem primeru se mi zdi, da čez vikend onako fulbol zaživi, ne? Jel ti Čača policajac? Nije. In kva smo najdeli v garažni hiši, ta garažna hiša, mislim, vse garažne hiše v Monaku so polne skrivnosti, polne enih takih lepih, redkih avtomobilov. Tako smo naleteli tudi na Ferrari 348 Spider, to je eden izmed najlepših avtomobilov od Davorina. Letnik T92, trenutno pa je njegova cena nad 60 000 evrov, ker spada v res take ikonične Ferrarije, kjer je še tista njihova klasična oblika. In ja, res je nekaj posebnega, kljub se pravi temu, da je letnik 92, bi ga še vedno z veseljem pomotla tako imel, ker je zelo moderno zmedano. Pa te ikonične črte so tako, no, Miami Vice scena, pa Wolf of the Wall Street, ne, to je to, ne. Davorine, še kaj tazga za povedati, kdo ga je oblikoval? Vse si povedal, Pininfarina. Takrat so še bili Ferrari lepi. Dobro, vse zdaj so tudi lepi, ampak to je to, ne. Pa za vse ljubitelje ameriških konjev moram pokazati tudi enega Forda. Nijem pojma, kjer letnik sam res gleda lep, ne. Ja, vozni park pa je pizda, ne? Itak ima je tudi Lamborghini Countacha, Wolf of the Wall Street scena, s tem, da je on imel bele barve, ampak ja, pošast. Koliko to košta? Tale je tam okoli 60, zdaj. 60 000 evrov, za uro. Zlato. Pa ta prek, ki sem ga komentiral včeri, vsi ti bloki so v bistvu narejeni na vodi, a ne? A pa vi ste tudi rezidenti Monaka? A? Imate tudi 1 000 000 evrov na računu, pa nepremičnino? Tole je pa najnovejši Ferrari. Zdaj bomo pogledali model 296 GTS. Cena pa od 480 000 naprej, odvisno tega, kje živite in kakšen davek boste plačali. Kaj pa to čudo tehnike, a? Mašina. To so bila neke fore, kot neki KTM-i varianta. Oldschool varianta.
sem urodil sem. Švicam kot pes. Lahko potrdim. Tale, car spotting ni čist nič lahka stvar, no. Možeš tako sem pa tja letat z avtomobili pa snemat, tako da Davorin, lej, svaka čast. Ni to kar tako, ne. Ene 20 km smo prelaupala. Živina, tam zadi je scenografski muzej, en dan gremo pa tja gor, ki se je v bistvu cel Monako ful lepo dol vidi. V oblaku, ja. In to ima na avtu, ima moč, ima pa kilo. Sve sirotinja pored sirotinje javot. Še vedno pospravljajo tribune, so bile postavljene za F1 dirko. Skromne cene nepremičnin. m2, 5200 evrov najemnina. Tole je ena izmed najboljših pic v Monaku, en kos stane 4 evre, je pa zanimivo s to, da v bistvu plačaš v avtomat noter in ti potem vrne denar. Vse pa nahaja takoj nasproti marine, ne? Tako da bote zdi, kar najdo. Zraven je pa po supermarket, tako da se ti ga te lahko kupaš, kakšno pijačo in tako. Hvala. A kakšen je sladoled? No, da vidimo. E ti do ga probaš, ovih će svi otić. Dobar je. Ni preveć sladak. Imamo koščke kuknja notar. Lepo okusiš in bilo in črno čokolado, mlečno čokolado. Aj ti ga pretera se. Res je odlično, poručujem je na trgu. Cheers. Ti opet dole snimaš onaj gore. Ti kad smo pico pojedla, bo pa sad se malo sprehodimo, gremo gor do Princa Alberta, do Kneževine, se tam pol prebitimo, tako da, akcija. Ne poznam gospoda, ali malo liči na Titota. To je gospodin Francuz Grimaldi. Da je tisti prvi, ki je začel to stalo. Ki je prišel na dvor zamaskiran, potegne van meč, vse pobol. S tem začel Kneževino, kaj je Grimaldio. Tako, ja, se prisvojil. Zajeban gospodin. To je pa Kneževina, kjer ne bi bival princ, kjer ne biva. In pa ful lep razgled. Na okolico, sicer ima zdaj kaj postavljen nek setting, so neke viteške igre, neke fore. Sedi!
Ponovat se da tudi zelo bliži pridati, sam čitno je nek dogodek, kot da so ograja postala že veliko prej. Ampak ja, to je načeloma knježevina, kjer biva princ. Malo smo se prišvercali not, dokaj res ne dobijo je dober. Vse zato, da dobimo en ful dober shot Monaka z tega dela. Evo ga, to je pa druga stran Monaka. To je pa tudi ful lepa. Mislim, da gremo pa jutr. Tja gor gremo jutr. Mejhen je tam onako, pa še vsem se zmatraš, če res hodiš na okoli. Ni ta turizem za me. En dan, vrh glave, pa bi pa že malo ležel na plaži. Ampak se nam potrudil za vas, da se vse pogledam. Če pa prihajaš kot turist v Monaku prvič, ti se vzameš en res dolg dan, bi po mojem večino stvari skoraj da lahko imel dovolj časa, da se pogledaš. Če si prvi malo bolj detaljen, pa greš rad v kakšne muzeje, potem pa dva dni skoraj zihar, potem pa že skoraj nimaš več kaj tukaj delat, razen tega, da ležiš na kakej plaži, piješ kje pijačo, a pa je sladoled. Hamiltone, spavaš li mirno, a? To je prav vibe za Monako, v formuli. Idemo gaz! Evo nas v enem izmed monaških supermarketov. Si bomo malo pogledali, kakve so kje cene osnovnih živil, koje si znate predstavljati. Kila jabuk, 5 euro. Liter soka sadnega, 5 evrov. Tako bi se dal živeti. Piščančji file, 300 gramov, 5 evrov. To pa ni tako razlike, ne? Pol kila, 8 evrov. To pa ni tako hudo. To pa je zelo podobno, ne? Jajca. 6 komadov, 3 evre. Malo je dražje, ne? To mleko. Lag Fry Center, euro 66. En liter, oziroma... Kje vidiš, ja? Tole. Imaš pa... Drma 2 evra na liter, nekaj tazga. Ni hudo. Nekaj, ki tako malo bo zna ga. Hajo, Jack Daniels, 27 evrov, to je po cen. To je cenej, kaj pri nas skoraj. Tako da žganice niso neki dragi. Telefone imajo pa še vedno, koliko smo dobili v Jugoslaviji. Direktno vezano na Beograd. Halo, Beograd. Tako so lepo parkirali avte, prav po barvi. Pa tukaj je še en roza. Pa tukaj je še en Lamborghini skrit. Kasti, januar. To je pa samo v Monaku. Evo nas, mi smo prišli nazaj v Menton, v stanovanje. Davorin je sicer ostal še v Monaku, se odločil, da bo še malo avtomobile snemil. Mi smo bili pa čist fertik, smo rekli, gremo domov. Sicer smo hoteli iti najprej še v oceanografski muzej, iti malo pogledati, ampak zatem rabiš res 2-3 uri, da se vse natančno pogledaš. Če še niste bili, pejte obvezno, se splača, mi smo sicer že bili lani, ampak sem rekel, gremo še tudi letos, da vam posnamemo to, bo malo pokažemo. Tako da gremo po mojem jutru, pa po jutrišnjem skoraj zihar. Davorin je šel pa tudi pogledati v bistvu muzej od princa Alberta, ker se nahaja zbirka in njegovih avtomobilov in tudi nekih formul in podobno. Tudi jaz sem hotel iti, ampak se bi tako zmatil, da mi se res ni dala spet. Tako da bomo pol njega prosili, da nam da par posnetkov, ki bomo dal najbrž tukaj, da se lahko tim malo tudi vi nehitro malo pogledate, kako to zgleda. Tako da jaz sem prišel nazaj, nekaj bomo pojedal, uživam, pijem pivo. Moram povedati, da to vloganje ni sploh tako enostavno, kot se zdi. Mora človek konstantno razmišljati, kdaj bo snemil, kaj je neko zgodbo iz tega narediti, kar jaz še ne znam, seveda nisem dober v tem. Pa tudi ne vem, če bom, no, to sem bil tak probno se skupaj za štarta, ki smo glih kle, pa sem izkoristil priliko. Več na tem kanalu bo sigurno nekih podcastov in poučne vsebine, ampak ja, če moču nekako tako potovanje,
pa zakaj ne bi še kaj zraven pač posnel. Vidite tudi, da nisem še lih spreten v tem rokovanju se s kamero, tako da se kakšni šoti malo preveč tresajo in tudi na žalost ne bom mogel veliko posnetkov uporabiti, ker sem ugotovil, da sem čist napačno posnel. Ampak ja, vaja je dela mojstra, tako da bom z vsakim vlogom le boljši. Zdravje. Čevapi, ko so lepi. Jedite, a zamislite, kako da so čevapi, ja? Tole v Monaku stane 30 evrov. Čak, ne glih, to je tak, malo dekoracije. Evo, 30 evrov. Gremo v Monako, ura je 10 večer, pa Davorina. Tam še malo sprehodno gremo nazaj, dam spat pa moje. F1 Kia, najbolj znana cesta, ker se vozi tudi formule, a može i naša Kia da ide lepo. Salambut. I ne može ni Porsche da nam sledi. Ipak Kia power. Evo pa smo našli našega Davorina, si živ ti jebote. No, dure djelamo. Sev dan snimaš, si živ? Živ in zdrav. Kako je bilo? Pre fajn, ne. Evo, našli smo Davorina, malo smo se poslikali, pogledali še enkrat večerni Monako in pićemo zdaj doma uspati. Zdaj vsi zmatrni pa brez energije. Share, like pa subscribe pa se vidimo jutro v naslednjem vlogu. Ćao, čao. Včerka sem nekaj vlogat, se mi je pa zgodila ena pizderija. Sicer smo šli potem domov iz Monaka. In glih, preden greš ven iz Monaka v Francijo, sem zajebil in sem zapelil v enosmerno ulico. In to glih tam, kjer vedno, vedno na koncu te ulice stoji policija. To je v bistvu kar nek checkpoint ob vhodu. In jaz, v bistvu, noč je bila in jaz lagano zapeljem njim v hrbet v enosmerno. In itek, da so pač popizdil, tipu ni bilo nič jasno, kaj se dogaja.